je naš zadnji trening za nami, oziroma zadnji dan tečaja joge. Jaz sem Irena, Jelkina prijateljica. Na tečaj joge sem pravzaprav prišla na polovici, mogoče sem malo čez polovico. Navdušila me pa je med najnimi sprehodi v gozdu, ko je veliko govorila o tem tečaju, pa o svojih pripravah. Postala sem radovedna, čeprav nikoli nisem mislila, da bom jogist. In od takrat sem tukaj. Jelka je res se pripravi temeljito in pol sem postala tako navdušena, da sem povabila tudi nekaj svojih prijateljic, ki so se nam pridružile. Tako da, glede na to, da nisem bila neki fan joge, zdaj mislim, da sem kar tak goreč zagovornik. Potem, ko sem začela hoditi na jogo, sem postala gibčnejša, boljše spim. In smo ugotovile seveda, da ta moja hiperaktivnost, ki me je pač na neke športe privabljala vedno, ne, sem ugotovila, da seveda moram najti tudi notranjo ravnotežje. In nekateri vaje brez tega notranjega ravnotežja seveda ne morem delati. Tako da mislim, da se je malo izbalansirala malo svojo telo, malo svojo glavo. Tako da jaz sem vesela, da sem tukaj in z gotovostjo bom jeseni tudi prišla. No, jaz lahko tudi povem, da me je ravno ta Jelka navdušila s tem, da sem jo par let zapovrstjo na morju opazovala, kak je te vaje lepo izvajala, ampak to je bilo lepo samo gledati, ker pač tega nisem obvladala. In ko je sporočila, da bo učila jogo, sem se takoj, še predno je končala, sem se odločila, da bom tudi začela s to jogo, zato ker imela sem več čas, mislim, zadnje čase težave z dihanjem, to sem si zelo dobro porihtala, tudi razteznost je večja. Glavno je vse, kar sem tu doživela in naredila je bilo pozitivno za mene, za moje telo in počutje. Tako da se zahvaljujem. To šici je, profesor je. Ja, pa še zelo dobro se sprostiš vedno. Ja, to pa. Super, super. No, jaz pa Jelke nisem poznala. Ne vem, sploh kdo me je navdušil, glavno, da sem vedno govorila, da enkrat bom pa k jogi hodila. Enkrat, ko bo prišel čas in očitno je letos januarja prišel ta čas. Jaz sem že zdaj že nekje 4 leta meditiram, hodim vredno tudi meditacije in nekak je prav prišlo do tega, da je prišel pravi trenutek. Najboljše, kar pa me je pa še ranjena zdravnica, ki sem imela z glasilkami težave in me je tudi omenila, da bi mogoče tudi za jogo. In moram reči, da je res to zavedanje in telesa in duha in diha, predvsem dihanje mi je resnično to tisto, ta pravo, da sem postala res pozorna in moram reči, da tudi glas in vse bolj funkcionira. Tako da sem res vesela in hvaležna, da se je to zgodilo. Bom še jaz nekaj povedala, jaz sem se priključila, bom rekla, bolj na sredini. Mene je prepričala, oziroma niti me ni rabila zelo dosti prepričevati Irena. Omenila je, da hodi k jogi. Jaz sicer prej k jogi nikoli nisem hodila, sem hodila k nekim drugim vrstam telovadbe, malo hitrejšim. Z nekih razlogov sem pa zadnje 2 leti malo pauzirala in sem čutila, da pač da okretnost ni več taka, kot bi morala biti. Skratka, začela pogrešati neko aktivnost in je ravno naneslo, da me je Irena spodbudila, oziroma pravzaprav povedala, da hodi k jogi in me spodbudila tudi. Moram reči, da sem predtem poznala nekaj jogijskih vaj, predvsem ta pozdrav soncu, ki mi ga je že dosti let nazaj priporočila moja zdravnica. Meni je ta, pač, ko postaneš malo starejši, ti bolj umirjene vrste razgibanja oziroma aktivnosti bolj ustrezajo s tem, da se seveda tu naučiš tudi sprostiti, ne samo, da nekaj dobrega narediš za telo, da nekaj dobrega tudi narediš za dušo. Sem zelo vesela in se prav gotovo jeseni zopet priključila. Jaz bi pa pohvalila našo Tvaršico, ker je zelo potrpežljiva z nami.
Ker ko sem doma, na primer, gledam v gledalce, moram biti zelo smešna. Lahko samo govori krasno, krasno. To je res ljubuda, ne? Ne, tudi mogoče malo bolj potrudimo, ne? Kot doma, ne? Jelka namaste, zdaj nam pa pove, kdaj še bo kaj, kak je plani za jesen, za poletje. Pa sredi centra. To sem pa jaz. Pa se sviđa zopet naprej nekam. Ja, v jeseni bomo začeli in s nadaljevalnim tečajem joge in s začetnim. Tako da upam, da se nam boste pridružili.